Sprejmi ta prsten v znamenje moje ljubezni in zvestobe. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Okoli 25. maja 2016 je bil prijeten večer v dobri družbi in pijači v lokalu. Rudi svojo družbo, Tijana svojo, pogovor je stekel in tekel dolgo v noč. Bile so prve kavice, pogovori, objemi, poljubi, vse slajši seveda, in iz tega se je stvar razvila v vse resnejšo zvezo in postala sta fant in dekle, oziroma dekle in fant. Planet, da o tebe sem zadet, jaz sem zadet.